Ja, ampak mi smo bili rojeni za to, ne? Rojeni smo bili za vse te izkušnje, ki se nam dogajajo. In ko je življenje zahtevno, težko in te stiska, samo pomeni, da se z nečim nočeš soočiti, da je eno veliko zdravljenje. In recimo ena zelo pomembna modrost, ki je bila tudi skanalizirana v knjigi, je o tem, da v bistvu živimo na osnovi naših otroških travm. Ne, želimo si stvari, ne zato, ker je to naš dušni izraz, ker naša duša to želi, ampak zato, ker kot otrok nečesa nismo dobili. Ne. Mogoče živimo v poklici, ustvarjamo odnose, ne zato, ker je to izraz najčistejše ljubezni, ampak zaradi tega, ker je to podlaga naše otroške travme, ki jo nismo pozdravili. In leto bo reklo, poglej, tukaj si, to so tvoja zdravljenja, ne izogibaj se. Poglej naravnost, ne, pojdi skozi, ker edina pot je skozi. Ne. In tudi znotraj vse te norije, ki se dogaja, ne, v kolektivni zavesti, toliko krat me vprašajo, ne, ko me srečajo, Tjaša, kdaj bo konec, kdaj bo konec? Ja, kdaj se boš ti zbudil? Ne? Pač od nas je odvisno, kdaj bo konec, ne? Ker smo mi ustvarjalci te realnosti. In v bistvu ena glavna energija leta 2022 je ravno to, osebno mojsterstvo. Ne prelage odgovornosti v roke drugih ljudi. Če sprašuješ, kdaj bo nekaj, ne, ti prelagaš odgovornost in se ne zavedaš, da ti so ustvarjaš to realnost. Se pravi, kako se lahko ti vrneš vase, kako lahko se ti obrneš iz strahu v ljubezen. Se pravi, kada bi te eden spraševal oziroma, kdaj bom vstal iz postle, ja, kad se boš sam odločil, ne? Točno tako, točno tako.